Ja, cum e fain. E, ta kader e full bolan, ca se te da vorbit. A ti sploh še znaš snimat novo rundo? Skratka, pa kaj ti jo? Dobrodošli v novi oddaji, oziroma novi sezoni, bi lahko ti mu rekla. Tokrat, a res dobro poznam Katjo. Evo, danes se družimo tako, da je Katja zapisala par vprašanj, da pretestira, če jo kot žena li dobro poznam. Zraven je pa naštimala tale Lidl goodie bag, ki vsebuje različne Lidlove dobrote in vsak za vsak pravilen odgovor si bom lahko izbrala eno stvar iz te vrečke. Od kje imam brazgotino v zadi na bedru? Moj odgovor se glasi štil od Marele. Kaj pa se zgodi? Napičila si se na štil od Marele. Ja, wow, več podrobnosti. Spotaknila si se in se napičila na štil od Marele. Je prva stvar, ki si jo izberem, ker sem ful lačna zdajle, je tale maslen rogliček. Pa lahko sam za sekundo aprišijetamo tole, kako je to najsič. Napoj. Kateri burek? Burek! Katja izbere iz Lidlove pekarne. Povej na glas. Vedno mesni. Kjerkoli, kadarkoli, katerikoli uri mesni. Jaz nam niti tako hiter mogla izbirati svojih nagrad. Pametno si to kupila, ker nama je zmanjkal kave v zrnu. By the way, tale kava v zrnu, če imate doma mlinček, priporočam iz Lidla, res dobra. To je eno potovanje, ki je najvišje na moji bucket listi. Na, povej, na glas. Havaji! Ker gremo jutri na morje, sem si izbrala od Ciena Sun tale After Sun Lotion. Kaj je moja najljubša sladica? Ne mi gledat not. Cheesecake! Drugač ta trenutek. Ne, sorry, tvoj goodie bag je dejansko, kaj rabimo iz Lidla, kar na dnevni bazi konzumiramo. In dejmo ji to v goodie bag, ampak lej, banane je vsak rab, banane so zakon. Tudi za vas ena, jel. Kaj je moja najljubša igra? Kakšna igra? Ja, izmisli. Kot šport ali da se igrava zunaj? Družabna igra. Družabna? Ja, recimo. Povej. Jaz bi drugače rekla, pejte vsi od doma pa me puste pri meni, da se naspim. Ampak ne, realno pa kjerakoli igra s kartami. Activity sem napisala. Ja, to pa res ne. Kako bi Katja sebe opisala s tremi besedami? Ne. Itak ne bo to res, ampak ne vem, če se lahko prebere. Rekla bi organizirana, močna, ne, in odločna. Ne, daj ne prebrala si to, ko si ti ne. Še si mi iz pekarne vzela. Oh my god, od Hane, najljubši pekovski izdelek. To pa prisežen. Hana, ker so noter v tem v jabučnem štrutlu taki koščki jabuka. To ni štrutlu, to je jabuk. Šni zavitek. In so taki koščki sadja in to Hana žepek, tako da to bom pustila Hani, okej. Okay. Kaj se Katja najbolj zauzima? Za? Za enakopravnost. Pravičnost in enakopravnost. Si izbrala za namorje, ka gremo. Evo, linške učke, super, Katja. Kaj je moj najljubši letni čas? Zima. Jaz ful ne maram vročine, pa poletja. Malo se šalim. Če smo temu primerni, bomo za namorje odlitme Katja priskrbeli, vzeli še ceno sprej. Za meni je pa najboljš, da ne rabim kar jaz kahano mažem, imam pojmazane roke, se s temu lepo špricam in nimam nič umazanih rok. Zato je to. Overall bi rekla, da se poznava. Hvala, ker ste bili z nami. Komentirajte, kva pa bi vi hotel imeti v svojemu Lidl goodie bagu. Pa se gledamo naslednji mesec, ajde tako.